Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Gibanje Svoboda mogoče ima listo za evropske volitve, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Pojoča Urška, ki v prostem času duplira kot predsednica državnega zbora, je spet zapela in ponovno na žalost zgrešila noto. Ona namreč ni tam zato, da poziva ustavne sodnike k odstopu, še posebej, če prej niti ne preveri, ali ima prav. To modo pozivanja ostalih vej oblasti k odstopu je sicer uvedla predsednica republike Nataša Pirc Musar. No, kot vemo, gliha v kup štriha. Ena poje, druga keglja, obema se feclja. Sedaj pa se lotimo 113. oddaje pravlične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali Rupar in Tomašič, kaj pomeni politična poroka med glasom upokojencev in kandidatko SDS. Pavel Rupar in glas upokojencev ne gresta na evropske volitve. Za višje penzije se bodo raje borili doma. Bodo pa podprli kandidatko SDS Zalo Tomašič, ki je na kandidatni listi svoje stranke zadnja. Zakaj je prišlo do politične poroke med Pavlom Ruparjem in Zalo Tomašič, nam bosta povedala naša posebna gosta. Nihče drug kot Zala Tomašič, kandidatka stranke SDS na evropskih volitvah, in Pavel Rupar, predsednik glasu upokojencev. Zala, Pavel, dobrodošla v Faktorju. Dobar večer, hvala za povabilo. Zala, najprej seveda čestitke za kandidaturo. Mislim, da je že uvrstitev na listo Slovenske demokratske stranke za evropske volitve lep dosežek, posebej glede na to, kakšen rezultat se listi obeta na teh volitvah. Seveda pa dodatne čestitke za to, da ti je uspelo kot prvi kandidat, ki pridobiti podporo neke druge stranke, ne? Namreč glasu upokojencev. Pa me zdaj zanima, seveda bom potem tudi Pavla to vprašal, ampak me zanima tvoje mnenje, kako ti je to uspelo oziroma zakaj misliš, da si ti zaslužila to njihovo podporo? Ja, kot prvo naj povem, Aljuš, da si me zelo nasmejal z napovednikom danes politična poroka. Nismo navajeni na take vrste koalicij, ne? Zato težko najdemo izraz. Ja, no, upam, da bo naše sodelovanje uspešno. Kot prvo naj rečem, da sem, kot si samo omenil, že dosežek je to, da sem na listi Slovenske demokratske stranke in sem izjemno hvaležna tako predsedniku SDS-a Janši kot celotnemu članstvu, da so mi zaupali. Hkrati pa se mi zdi tudi zelo prav, da se zahvalim glasu upokojencev in Pavle Ruparju, da so meni tudi prepoznali potencial in me podprli. S tem se mi zdi, da so res pokazali, da besede na mladih svet stoji, tudi zaživijo v praksi. Ok, dober uvodni odgovor. Pavel, zdaj ne vem, če je kdo pričakoval to vašo potezo, ne? Mogoče to, da ne greste na evropske volitve, to še, ampak da boste pa podprli pač zaenkrat eno kandidatko na listi neke druge stranke, pa ne. Zakaj ste se tako odločili in zakaj ravno Zala? Ja, torej gre res, tudi mene uvodnik zelo nasmejal, pa ne samo glede te poroke politične, tudi glede pjevačic, ste res zanimivi. Torej, v glavnem, kar glas... se tiče posluha, se bojim, da od nas treh, ki smo danes v oddaji, se ti v prednosti. Pa. No, hvala lepa, bom zapel eno na koncu, ne hecam se. Torej, glas upokojencev, mi smo se odločili, da na volitve ne gremo. Prvič zato, ker je to predrago za nas, trenutno nimamo toliko denarja, niti sponzorov, niti pokroviteljev, da bi si to lahko privoščili. Je pa tako, ocenujemo, da bi dobili med 6% in 8% na teh volitvah, kar bi bilo najbrž kakšen procent, dva premalo. In ti glasovi bi bili praktično vrženi proč, čeprav bi ljudje glasovali za nas ali drugače, vrženi proč bodo tudi tako, če ne gremo mi na volitve. Torej, tisti pač ne bi šli, ki bi nas volili. Zato smo se pač odločili, da te glasove enostavno priporočamo ljudem, oddajo nekomu, ki je nam blizu, bom rekel, predvsem, ki je mlad, ker v Zali vidimo, pa če želite ali ne, svoje vnuke, vidimo svoje hčere, sinove. Res smo se odločili, da prvič v praksi pokažemo, da svet stoji na mladih, da moramo mi, ta stari v narekovajih, narediti nekaj tudi za mlade
in da pač damo priložnost tem našim otrokom in vnukom, naj se izkažejo, so izobraženi, znanje imajo ogromno, za ta leta tudi izkušen in ne nazadnje, gledajte, v politiki do sedaj se nesramno vsi poživajo in potiskajo, naj gredo že v penzion, naj že nehajo kjerkoli, no mladi pa vendarle lahko svojo energijo in svojo voljo, znanjem naredijo nekaj tudi za nas. Zakaj Zala? Zala je najmlajša kandidatka na listi SDS-a in čakamo, pa ne mi zdaj zamert. Upokojenci nismo profilirani, nismo levi, nismo desni, nismo upokojenci. Velikokrat sem to že povedal, da ne moramo se ločevati, če imamo vsi nizke pokojnine, če imamo vsi slabo življenje, tako na levi kot na desni upokojeni. In mi bomo podprli, če bomo zaprošeni, tudi kakšnega kandidata, najbrž iz liste socialnih demokratov, ne vem, če bo to Matjaž Nemec, ne vem, torej, če nas bodo prosili, če se bomo tako odločili, bomo podprli tudi na levi strani nekoga, ker tisti upokojenci, ki so, rekel, levi volivci bili tradicionalno, Zalo zagotovo ne bodo volili in je škoda tudi teh glasov, zato bomo seveda podprli, če bomo še enkrat, povem, zaprošeni. Zala je pa še, imamo pa še eno skupno noto, namreč, ko sem bil župan v Tržiču, je bil ne noče direktor občinske uprave moje Tržiške in se je Zala takrat rodila. Jaz jo spremljam praktično vse življenje. Moram reči, da sem tudi zelo ponosen, vzgojena, tako kot je potrebno, tako kot bi si želel, tako kot moji otroci tudi, da so vsi taki, da se ne barvajo lase na zeleno, da se ne spuščajo v neke netradicionalne poteze, ki jih, bom rekel, normalni ljudje ne razumemo, ali pa no, vse so najbrž vsi normalni, ampak drugače misleči, da nam napačno razumejo. Yeah. In jaz sem na to ponosen in jaz upam samo, da bomo uspešni in če že lahko rečem, Zala je v bistvu tudi naša kandidatka. Ja, evo, Zala, zdaj si slišala, ne? Zdaj sem prav malo zardela. Če se ne smeš narediti, da ne zgubiš podporo glasu upokojencev in Pavla Ruparja. Ampak Zala, zdaj, ne, mogoče se komu zdela tvoja kandidatura simpatična, ampak verjetno zdaj s to podporo glasu upokojencev pa tudi kar neko odgovornost ta podpora prinese sabo, verjetno, ne? Ja, definitivno. Prej samo, da naredim en manjši popravek, sem druga najmlajša kandidatka na listi SDS-a. SDS je odločila dati priložnost kar dvema mladima kandidatkama, poleg mene še Karin Pladinšek. Drugače pa, kot si rekel, ja, je odgovornost, ampak mislim, da je že sama kandidatura za tako pomembno pozicijo, kot je poslanec v Evropskem parlamentu, ogromna odgovornost. In jaz sem dobro razmislila, preden sem podala soglasje za kandidaturo, sem se dobro pripravila na kampanjo in tudi potem na možnost izvolitve. Imam ideje, kako peljati samo kampanjo, boste videli od 9. maja dalje, ko se začne uradna kampanja, tako da jaz sem polna optimizma in se res veselim, no, da pokažem, kaj mladi zmoremo in da imamo tudi mladi mesto v politiki. Ja, zdaj, Zala, te evropske volitve bojo kar pomembne, ne, se mi zdi, pač tako nekako kaže in v Sloveniji in v Evropi, v katero smer bo šla Evropa, vemo, da so razmere so zahtevne, ti si tudi mednarodna sekretarka, čeprav vem, ne, podmladka stranke, študirala si v tujini po izobrazbi, pač si primerna oseba za to vprašanje. Zakaj se recimo tebi zdi iz vseh teh zornih kotov, da bojo te evropske volitve pomembne? Ja, jaz mislim, da je tukaj več vzrokov, razlogov. Kot si že samo omenil, Slovenija in Evropa sta na prelomu. Predvsem je tukaj pomembno vprašanje varnosti. Vemo, kaj se dogaja s porastom nezakonitih migracij. Jaz vedno rečem, da mi je absurdno, da sploh govorimo o nezakonitih migracijah, ker ti to že samo ime po definiciji pove, da so nezakonite. Mislim, da vprašanje varnosti je tukaj ključnega pomena, vprašanje varnosti za Slovenijo, za Evropo in moram reči, da tudi ta nov azilni pakt, ki ga je sprejel Evropski parlament, čeprav prinaša nekatere dobre rešitve, prinaša pa tudi tako imenovano, če temu rečem, obvezno solidarnost, kar pa samo po sebi ne gre skupaj. Ker bomo morali ali sprejeti te migrante ali pa plačati
nekaj v zameno, da jih ne sprejmemo. Poleg tega, poleg samo varnosti, mislim, da je tukaj tudi vprašanje, pomembna so vprašanja zunanje politike, vemo, kaj se dogaja v Rusiji, vojna v Ukrajini, na Bližnjem vzhodu, vprašanje Kitajske je vedno relevantno, v zunanji politiki bomo videli ogromno, ogromno nekih volitev se pričakuje leta 2024, ne samo v Evropi, tudi v Združenih državah Amerike, kar seveda potem vpliva na, na mednarodno politiko celotnega sveta. Potem pa, če se samo vrnem nazaj domov, zaščita evropskih krščanskih vrednot, jaz mislim, da tukaj nastaja neka praznina, usiljuje se določene ideologije, tukaj mislim, da je treba jasno povedati, jaz sem tudi na akademiji pri SDS-u, ko je potekala predstavitev nas kandidatov, jasno izrazila, da rabimo vrednote, kot so Bog, družina in domovina, da morajo biti to vrednote našega vsakdana. Tako da tukaj bi lahko jaz govorila celotno oddajo samo o tem, zakaj so evropske volitve pomembne, ampak da zaključim, čaka nas neka prelomnica in zdaj te izzivi, s katerimi se soočamo, katere sem omenila, presegajo mandat evropskega poslanca. Tako da jaz upam, da bojo 9. junija se ljudje odločili, pa šli na volitve in pač odločili, da spravimo nekak Slovenijo in Evropo na pravo pot. Ok. Pavel, če lahko, prosim, na kratko, preden si vzamemo krajši premor, hitro si v tem že govoril, pa vendar le še enkrat, ne? Se ne bojiš, da vas bo zdaj okarakterizirali kot nek satelit SDS-a, pač to podporo kandidatki njihovi na evropskih volitvah? Lejte, jaz sem po duši mnogo bolj socialdemokrat, kot pa vsi socialdemokrati, ki se za to pač identificirajo oziroma govorijo, da so. Mislim, da tu, jaz sem bil nekoč član SDS-a. Uh-huh. Mi smo naredili svojo pot, ta pot je šla narazen. Če bo še kdaj priložnost, da bomo sodelovali skupaj, bomo seveda veseli. Moje stališče in moj cilj pa je, da bi v Sloveniji naredil veliko koalicijo. Odkrito, tako kot v Avstriji, tako kot drugi, ampak s poštenimi socialdemokrati, ne to, kar imamo zdaj. Uh-huh. Torej, za ljudmi, ki lahko potem v skupni vladi kontrolirajo drug drugega, delajo zato, da uspehe pokažejo, da so stvarni, da jih ljudje občutimo in ne tako kot je zdaj, da se ločujemo med sabo, da se kregamo med sabo, napadamo en drugega, kar se nam dogaja. Torej, skratka, jaz si to želim. In seveda nas bodo dejansko tudi poročali nekateri, ampak smisel vsega pa je pokazati samostojno pot. Se pravi, v politiki, če te prav razumem, Pavel, velja tudi mnogo ženstvo, ne? Kar ni slabo. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne nam uiti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj glas upokojencev podpira ravno Zalo Tomašič na evropskih volitvah. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, kandidatka Slovenske demokratske stranke na evropskih volitvah Zala Tomašič, ki kandidira s podporo glasu upokojencev, ki ga zastopa seveda predsednik Pavel Rupar. Zala, vemo, ne, upokojenci so nekak najbolj pridni volivci, najbolj množično se udeležujejo volitev. Kaj lahko ti storiš za upokojence, ne, sicer si predstavljam volivce, mogoče Pavlove, glasu upokojencev, ki pač tokrat ne grejo na evropske volitve, ampak so raje podprli tebe. Jaz mislim, da tukaj se moramo mi mladi zavedati, da so se upokojenci, a da so to te ljudje, ki so se borili za našo neodvisno državo. In na nas zdaj, pa to je tudi poziv vsem mladim, da bojo šli volit, ker kot si rekel, mladi niso glih tista skupina, ki jih vidimo najbolj pogosto na katerihkoli voliščih, za katerekoli volitve. Ja. Ampak pravim, kot sem rekla prej, upokojenci so tisti, ki so nam priborili našo državo. Zdaj je pa na nas, da poskrbimo, da jo obdržimo in da jo vodimo naprej. Kot drugo sem pa želela reči, da na konec koncu gre tukaj tudi za naše stare starše. Pa tudi, če kateri od mladih ne gleda na to tako,
pa lahko pogledajo tudi, da tudi mi bomo čez nekaj desetletij na njihovem mestu. In zato, kar se borijo upokojenci danes, se hkrati borijo tudi za naše penzije, za naše pogoje, ko bomo stari. In treba jih je pri tem boju tudi podpreti. In jaz pozivam vse mlade, da se spomnimo ne samo svojih starih staršev, ampak tudi, da pomislimo na našo prihodnost za naprej. Ja, Pavel, podobno vprašanje zate, ne? Se pravi, kako motivirati ljudi, da grejo na te evropske volitve? Vidim, zdaj je veliko debate, se mi zdi v javnosti, na nek način moram priznati, no, ti, da sem sam kar malo presenečen. Dosti ljudi zdaj razlaga, da velika volilna udeležba na teh volitvah ni dobra, ampak če mene vprašaš, zmeraj je boljše, da več ljudi odloča. Ne? Takrat, ko ima to priložnost, to je redko na evropskih volitvah vsakih 5 let, se pravi, da da svoj glas, kot da ga ne da. Kakšno je tvoje stališče glede tega in kako ti nagovarjaš, recimo, svoje podpornike, da grejo volj? No, jaz sem zelo vesel takega razmišljanja o starejših, pa tudi o mladih, kot sem ga slišal iz Zale. Zdaj je pa tako, a ne? Vi morate vedeti, da je seveda vsaka velika udeležba dobra za volitve, če se pravilno odločamo. A ne? Ni pa dobra, če se odločate tako, kot ste se za državnozborske volitve 2 leti nazaj. Ko so praktično vozili, ko so praktično naredili vse, da je bila množica tam, odločila se je pa napačno. To zdaj vidimo po 2 letih. Štrajki sledijo, torej ljudje se pritožujejo nad življenjem, vse skupaj gre v maloro, ampak to je naredila pa množica na volišču. A ne? Torej ja, pejte množično, ampak dobro premislite, za koga volite. Dajte ljudje enkrat reči, grem na volitve, da bom volil zase. Ne za nove obraze, ne za neke stvari. Glejte, to se zaveda tudi recimo zdaj Golob in Svoboda in ta koalicija, ki vabi ljudi, namesto da bi jih s programom za Evropsko unijo, z idejami za državo, vabi zdaj z marihuano pa z eutanazijo, zato da bodo tam ljudje še referendum, da je ja še bolj zmešan, pa še bolj ne bodo vedeli kaj. Torej, dejansko je to spet neka vaba vržena za to, da bodo ljudi slepili. Ja, ne za to hoditi, da boste ustregali in delali uslugo, ne vem komu, pustite eutanazijo, pustite te, bodite proti temu sploh, da so referendumi na dan Evropske, volitev za Evropske unijo. To je sprevržena ideja za to, da spet delajo norca iz vas. Volivci. Spet se delajo norca. Pejte zdaj za to mladi na volišča, da bomo kaj lahko joint olekali, pa kaj ga lahko lečete vsak dan, se ni obenega problema. Zato ni treba ne na volitve hoditi za take referendume, pa sploh ne oddajati glas. Torej, v glavnem, jaz bom rekel tako, z vedika nas starejših, otroci, vnuki, ki ste, hvala Bogu, zdravi in kakorkoli že odrasli, imate svoje poklice, bom čisto smelo pa zavestno rekel, vse to ste res mogli in ste dosegli s podporo svojih staršev. Drugače ne. Vzgajali smo vas hrane, obleke, vse smo kupovali. Ne smem reči, da je življenje otroka tudi strošek. Ampak vendarle, ko otrok potrka na vrata svojega starša, starega starša, ta vrata se mu vedno odprejo, vedno imate pomoč in podporo, in vedno boste dobili toplo besedo in tudi materialno podporo, če boste želeli. Ampak vedeti pa morate, da ste nam pa vseeno nekoliko in nekaj tudi dolžni. In ta dolg poravnajte tako, da pojdite na volitve, ubogajte nas starejše, kaj vam govorimo, če se sami ne znate odločati, in naredite tisto, kar bomo mi prosili, kot tisto, kar menimo, da je vaš dolg, da storite za nas. Vas, mlade, pa pozivam, če kdo od starejših ne more iti na volitve, poišite ga, ne samo svoje starše, tudi sosede, prijatelje. Peljte jih na volišča. Vse ne bo to dogodek. Ne bo to dogodek tiste nedelje volivne. Pokažite jim okolico, morda mnogi niso bili že dolgo časa iz doma. In jih proste. Gremo na volišča, peljemo vas, obkrožimo skupaj tisto, kar menimo mi, da je prav. In boste videli, da bo uspeh nedvomno izkazan potem zvečer na rezultatu. Pa tudi drugače. Glejte, zdaj, če se ena stran, ali pa rekel tisti, ki so se takrat izpostavili za to, da so dosegali tak množičen obisk volišča za državni zbor,
in pripeljal ljudi in jih pripeljal tudi v zmoto, kar se zdaj vidi, premislite dobro, kaj vam kdo govori. Ne, še enkrat povem, ne se odločati za ruparja, za goloba, za kogarkoli, odločajte se zase. Enkrat rečte, kaj imam jaz osebno od tega, da dam nekomu volilni glas. In takrat, ko boste prešteli, kolikrat ste bili na volišču, koga ste volili in kaj ste od njega dobili in iz katere strani ste kaj dobrega dobili, takrat še enkrat premislite, koga boste pa zdaj obkrožili. Ja. Preprosta formula, ki bo delovala. Zala, zdaj, te referendumi, ne, to me res zanima. Ti si neka povsem druga generacija, kot recimo mi da s Pavlom. Ne. Zdaj, v Gibanju Svoboda upravičuje to idejo, da bi na evropske volitve razpisali tudi referendume, da gre za pomembna vprašanja. Zdaj, Pavl jih je že omenjal, ne, se pravi, ne vem, uporaba pač marihuane, potem eutanazija in tako naprej. So to za tvojo generacijo, za mlade ljudi, te, na kjer stavimo v prihodnosti, da pač bodo peljali to Slovenijo naprej. Res tista tako pomembna vprašanja, da moramo hkrati z evropskimi volitvami odločati tudi o tem. Jaz mislim, da je tukaj njihova pozicija popolnoma kontradiktorna. Za pomembna vprašanja rabiš čas, rabiš ozaveščenje javnosti, rabiš čas, da se razvije debata. Ne posiljuješ ljudi z referendumi, ne daš za to časa dejansko en mesec in pol in potem imaš ta posvetovalni referendum. In hkrati stvari, ki se jih omenil, marihuana, eutanazija pa preferenčni glas, to niso evropske teme. In jaz se tukaj zelo strinjam s Pavlom, ko je rekel, da je to samo njihov način, da privabijo svojo volilno bazo na volitve, ker ankete jim kažejo slabo, jaz mislim, da je tam velika panika v koaliciji, kaj bo in to je njihova rešilna bitka. Hkrati naj tukaj omenim, da referendum, en referendum o nuklearki bomo imeli jeseni, komod bi se predstavili tudi te referendumi na jesen, ko bi imeli več časa, da se o tem predebatira referendum o eutanaziji, da sploh ne govorimo o temu, ker je neustaven. V ustavi nam piše o svetosti življenja. Marihuana je način za privabljanje mladih volivcev. Preferenčni glas pa ne spomnim, da enkrat smo že imeli referendum o večinskem volilnem sistemu, ampak so takrat voljo ljudi povozili. Tako da jaz mislim, da tukaj je to samo način, da privabijo svojo bazo. So posvetovalni referendumi, lahko bi bili speljani jeseni. Poleg tega pa ne spomnim tudi, da je Slovenska demokratska stranka predlagala par referendumov, ki pa jih je koalicija vse po vrsti zavrnila. Zdaj, Pavel, vi v četrtek, če se ne motim, organizirate že 11. Ne? Yeah. Shod, protestni shod. Zdaj, nobena od vprašanj, ki jih vi naslavljate, ki vas starajo, recimo vladajoči niso uvrstili kot posvetovalni referendum, ne predlagajo, da bi se o tem izrekli na evropskih volitvah, ne, kot je Zala opozorila tudi recimo v nuklearki, ki pa je vprašanje, ki recimo zadeva vse nas, ki mogoče eutanazija pa pač marihuana nas ne, tudi ne takrat na volitve. Se strinjaš s tem, kaj ona pravi, skratka za neko mobilizacijo volitvov, volivcev, pa po drugi strani, kaj nam to pove, če je to volilna baza, recimo, vladajoča? Se upravičujem. Lejte, sistem, ali pa rekel, način volitev bi mogel biti tak. Jaz sem dober, spotoma pa še naredite nekaj o referendumih. To pa zdaj ta koalicija nam mora reči, jaz sem dobra, ker svejo, da so popolnoma za nič. So pa obrnili temo, pojedite na referendum za marihuano, pa spotoma še nas obkrožite. Joj, kakšna revščina. Oprostite, torej ljudje, pamet v roke, sej, lejte, če bodo referendumi, takrat moramo biti seveda spet pametni in vedeti, da jih zato nastavljajo, da nas bodo, ali pa da vas bodo privabili in da se bodo spet norca delali, češ, poglej, kako smo jih namamali, da so prišli na volitve. Ampak jaz bi pa vas spomnil o nekih še enih referendumih. Takrat v eni hudi euforiji proti covidni, proti Janševi in tako naprej, Zakon o vodah. Kako množično so se ga udeležili, kako množično so bili ljudje proti temu zakonu. Zdaj pa mi povejte, kaj imate vi zdaj od tega zakona. Kaj imamo vodo, Drek v Ljubljan v ceveh? Oprostite, lejte, torej iz tega naslova spoznajte, da se delajo norca iz vas. Da oni razmišljajo, če šlej, se jih bomo pritegnili, da oni tok ne vejo, kaj se gre, tok ali tok bodo naredili tisto, kar im jaz rečem. Da bi pa naredili nekaj, kar vam lastna pamet da vedeti,
ker vam lastna odločitev pomeni, to naredite, pa bo vseh stvari teh zelo kmalo konec. Lejte, jaz sem na konc koncev, pa nam reko razočaran, ljudje morajo pa tudi spoznati svoje napake. A veste, takrat, ko pride čas, zdaj je prišel, takrat je treba pa vendarle razmišljati svojo preteklost, jo seveda tudi oceniti, biti kritičen tudi sami do sebe in seveda zato tudi se udeležvati takih zadev, kot so naši protestni shodi. Res je, kot si rekel, Aljuš, v četrtek 25. aprila, že ob 14.30 bomo pred RTV-ja, ker RTV je bil tudi en tak zakon, ki je bil tudi torej, podprt strani predlagateljev, no danes pa imamo kaj iz RTV-ja. Navadno skrpucalo, ki ni zagledat, razen uvoženih oddaj narave, pa mogoče še kakšne otroške risanke, informativni program, vse drugo, lejte, totalna beda. In jaz seveda tudi upam, da se ljudje še vedno odzval tudi klicu ne plačevati te bede. No, to je en od primerov referenduma, za katerega je pač tudi namenjen, oziroma RTV je namenjen 11. protestni shod. Zdaj ta shod je seveda še vedno pod nazivom upokojenski, ampak to pot, vem, da bodo prisotni tako zdravniki, javni uslužbenci, vem že in imam poročila, tudi v kmetih, sicer še ne stroji, ampak vendarle, udeležite se ga in izrazite tisto, o čemer ste prepoznali svojo napako, tudi bodimo samokritični, pojedimo tja in povejte jim, z nami vred, niste naredili to, za kar ste nas takrat povabili in privabili na volišča, za kar ste dobili naše glasove množično, množično smo vas podprli in vi ste nas množično razočarali. Mm-hmm. In jaz ne pozivam, nisem nek šunt, ne vem, da bi ljudje ščuval. Ne, ampak povejte, kaj menite svojo prisotnostjo v stanju, ki je v državi. In več nas bo, verjemite mi, 11. shod, res je, koalicija ne upošteva naših predlogov, tako kot se jih mi želimo, pa vendarle uspevamo tako pri rednih uskladitvah, letos celo smo uspeli to že januarja dobiti, ampak nam so še vedno veliko dolžni, še 6% so dolžni usklajevanja, večkrat na leto uskladitve. Potem, da ne govorim, 70-80 tisoč ljudi je bilo upokojenih z 57% pokojnine, zdaj smo dobili skupino, gre tožiti državo, zato ker se je to zgodila ustavna krivica, zato se borimo, vdovske pokojnine. Lejte, mladi, tudi sledite nam, ko nam umre partner ali pa če mu mi umrli partnerju, naša pokojnina v tej državi izgine, čeprav je to denar, ki so ga pokojni varčevali v bistvu za in bi bilo to lahko dedno, tako kot je varčevalni denar na bankah deden. Uh-huh. Nič od tega. Zaposleni upokojenci, koliko bi nas še rado delalo, prispevalo k tej državi, koliko so ljudje sposobni še v teh letih, ampak kaj se zgodi, ko se zaposli upokojenc, mu vzamejo 60% pokojnine. Pa to svet ni videl, kaj se tu dogaja. Glejte, bodimo uporni, bodimo ustrajni, pridite na ta shod, povejmo jim, da je dovolj tega, jaz nam rekel nekaj na se, ampak recimo, da veste, kaj mislim. V glavnem, in napodimo to vlado. Treba jim je reči, lejte, dovolj je. Tri zahteve bodo. Odstop vlade, odstop RTV in začetek oziroma postopek novih volitev, se pravi izredne volitve, ki morajo priti, ker tak sistem, kot je zdaj, take zakone, ki nam zdaj sprejemajo, ljudje ne boste zdržali v takem stanju do konca leta. To vam jaz povem, če se ne bomo hitro zbrali, če ne bomo hitro stopili skupaj in hitro povedali, da je temu treba čim prej narediti konec. Jaz se tukaj ne bi mogla bolj strinjati s Pavletom. Treba je tej vladi povedati, da imamo dovolj. Pa hkrati bi se opozorila, da sem jaz tudi opazila, da v javnosti se večkrat, ko je Pavle govoril o pokojninah, ne? Yeah. Ali pa posebej med mladimi, da se pojavlja nerazumevanje. Pokojnina ni sociala. Pokojnina je nekaj, kar so se upokojenci zaslužili. Pokojnina je nekaj, kar mi vsi plačujemo v času delovne dobe. In absurdno je, da se potem na koncu dneva o ljudeh, ki so delali, pogovarjamo o tem, kot da so nek socialni problem. To se meni zdi največji, eden največjih absurdov. Ne? To so ljudje, ki so dobesedno zgradili našo državo. Hkrati bi pa tukaj še opozorila, da tudi to, da ne greš volit, je odločitev. To pomeni, da prepuščaš odločitev nekomu drugemu. In
ogromno, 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 naprimer narodov po svetu še niti nima svoje države ali pa nima demokracije. Vidimo, vedno več se govori o porastu avtokracije, diktatur in tako naprej. Mi živimo trenutno v demokratični državi in privilegij je to, da lahko gremo na volitve in volimo. Tako da jaz res pozivam vse, da se 9. junija udeležijo volitev. Ne samo zato, ker sem na začetku oddaje govorila, da so te volitve prelomne, ampak tudi zato, ker so to volitve nekako po 2 letih te vlade in je čas, da jim povemo, da se s tako politiko ne strinjamo. V času državnozborskih volitev se mi zdi, da Levica je uspela ustvariti tako histerijo. Ne? Ljudje, ki nikoli mogoče prej niso šli volit, so zdaj šli volit. Danes, leta 2024, pa težko voliš nekoga, ki je volil gibanje Svoboda. Uh-huh. Zdaj, jaz verjamem, da veliko jih noče priznati, ampak tudi mislim, da veliko ljudi je pa šlo v tej histeriji, ki se je ustvarila, medijska histerija volit in se dejansko ne spomnejo, koga so volili. Uh-huh. Tako da, o tem pa je prej lepo Pavle spregovoril, ne? Ni pomembno samo, da greš volit, pomembno je tudi, da veš, za koga voliš in prav je, da obkrožaš tistega človeka, ki misliš, da te bo najbolj zastopil. Ja. A lahko nekaj dodam, no? Ja, izvoli. Jaz pa doživljam zadnje čase veliko priznanj napačnih odločitev volivcev Svobode. Ti prihajajo k nam in nam dajo podporo in pravijo, zakaj niste bili takrat prisotni, da bi nam oči odprli. Zakaj smo mi varjeli neki propagandi? Pak ni to nek izgovor, Pavel, ne? Ja, ampak veš, če ga prepoznaš. Če bi se to enkrat zgodilo, bi to še verjel. Ampak nam se na vsakih volitvah zgodi, da volimo te nove obraze in potem smo razočarani. Bilo Vesna Vugodina, profesorca, zdaj prav, ne? Takrat se mi je zdel Golob najboljša izbira. Zdaj vidim, da sem se zmotila. Zdaj, dokdaj bomo še padali na te fore, Pavel? Ja, lejte, življenje je en ciklus. So napake in so uspehi in če prepoznaš svojo napako in spremeniš svoje poteze za to, da boš doživel uspeh, je to pač ciklus. Mogoče še nekaj časa, kdo ve, kdaj bo ljudem kapnilo, da vendarle nekaj ni v redu, da se vendarle življenje slabša, če se napačno odločijo. Je še en tak primer, recimo, zdaj sicer mogoče mečka ni izven tem, ampak te nuklearna elektrana, ne, zakaj še ena v Sloveniji, če imamo dovolj elektrike sami zase? Mi ne rabimo Goloba, da bi jo uzurpiral, da bi prevzel proizvodne elektrike. A veste, mi jo bomo spet kaj, naredili jo bomo, dal bomo 20 milijard za eno, da dočakali jo ta star ne bomo, iz pokojnin bo šla, potem, ko bo pa zgrajena, se jo pa najdu nek tajkunček, pa nek golobček, ki bo rekel, ne, ta štrom bom pa zdaj jaz vam 4 dražji prodajal, zakaj? Mm-hmm. Lejte, to je tako neumno, da je res, sistem se mora temeljito spremeniti, ampak najprej se mora začeti spreminjati pri nas samih. Takrat, ko bomo mi spoznali pa priznali svoje napake, takrat, ko bomo uvideli v nekom nekaj drugega, tisto resnico, nekaj, kar pove iz lastnih življenjskih izkušenj, iz modrosti, ki jo je pač dobil, takrat bo začelo življenje teče bolje. Zato pa se pravim, še enkrat, imamo možnosti, imamo urodja, tudi protest je tak način, da izrazimo svojo nezadovoljstvo ali pa da povemo, kaj želimo. In jaz bom zelo vesel, pridite, množično pridite v Ljubljano. Bomo naredili tudi en pohod, jaz mislim pa, da bo to zelo, zelo drugačen, nekoliko drugačen. Bomo pa seveda maja, še konc maja, še en shod sklical, takrat pa jaz seveda tudi upam. Ne bom pa naglas še povedal, da nas bo pa nekoliko drugačnih in več teh ljudi, ampak do takrat bo še en mesec mimo. Jaz si sam želim, da ga preživite, vse drugega ne. Danes, ko hodim po terenu, tako kot si rekla, zalej, ljudje pravijo, joj, kaj bom jutri, kako bi vam rad dal 1 evro, 5 evrov, veste, da je problem 5 evrov. Ne morajo ljudje dati, ker ne vejo, kako bodo jutri preživeli. Mnogo, yeah. Mnogo, res je mnogo takih, ki se je nekoč tis Jani Sušnik norca delal iz njih. Češ vzemte lopato, pa pejte štiha, da je v temelj solato. A veste, da je toliko teh ljudi, ki imajo zdaj putke za to, ker nimajo denarja za hrano kupati. Yeah. Jaz vam povem odkrito, s takimi se srečujemo. In lejte, če vam tako stanje odgovarja, kot je zdaj, bodite doma. Če vam pa ne pritiskajte na Facebook, pa ne lajkajte moje objave, ampak dvignite svoje teleščka in pridite v Ljubljano, yeah.
v četrtek pa bomo to izrazili tako, da se bomo malo sprehajali po Ljubljani. To je zakon, to mora tako biti in lejte, vljudno vabljen, jaz sem pripričan, da nas bo veliko. Zara, ti si del časa že politično aktivna, študirala si v tujini in po izobrazbi si politologinja, čeprav vem, kljub temu se srečuješ s številnimi očitki, recimo nepotizma, ne? Oče Alfa in Omega, pač Nove 24 TV in tako naprej, pač očitki, da dostopaš neka ekstremna stališča in tako naprej, da pravzaprav ne veš, o čem govoriš. No? Kako recimo se ti iz svojega zornega kota z vsem tem soočaš, kako greš čez to, verjetno, ko si se odločila za kandidaturo, si morala tudi o teh stvarih razmišljati. Ne? Ja, jaz sem izredno ponosna na svojega očeta, na to, kako vodi oddajo Kdo vam laže, kako vodi celo televizijo Nova 24 TV. Ampak tukaj pa ne povem, da jaz za svoje dosežke sem trdo delala. Tudi 8 let se skupaj sem na tujini, takoj pri 18 letih po končani gimnaziji. Sem se preselila v Združene države Amerike, kjer sem študirala. V času študija sem delala v ameriškem senatu, potem sem šla v Brusel, delala pri raziskovalnem centru Evropske ljudske stranke, projektu Evropske komisije, na stalnem predstavništvu Republike Slovenije. Vmes naredila magisterij v Londonu in že same te izkušnje, 8 let v tujini, moj oče seveda v tujini ni poznan. Tako da sem do tega prišla s svojim trdim delom, z odrekanjem, tako da točno vem, kaj to pomeni. Jaz mislim, da se vse da. Če svojo pot sem se naučila, da nikoli ni vprašanje časa ali pa denarja, vedno motivacije. In jaz hočem to sporočilo tudi razširiti v Sloveniji, da stvari se da, če se hoče. Kar se tiče očitkov, očitki so vedno. Nekaterim ni všeč, da podpiram desne vrednote, nekaterim ni všeč, kdo je moj oče, nekaterim je všeč, kdo je moj oče. Na koncu dneva ne moreš biti všečen vsem. Ampak te očitki na koncu dneva ne pridejo do mene, ker vem, česa sem sposobna, vem, kaj sem naredila do sedaj in jaz verjamem, da bi tudi dobro zastopala Slovenijo naprej in verjamem v svojo pot in verjamem, da imam prave vrednote in jih mislim deliti naprej na glas, po televizijah, na socialnih omrežjih ali pa tudi v zasebnem življenju še naprej. Ja. Dobro, zaključek se mi zdi, Zala Tomašič, Pavel Rupar, najlepša hvala za vajno nocojšnjo gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil tem, zakaj gre glas upokojencev na evropske volitve Zalo Tomašič, že 1021. faktor na TV3. Jutri vam bomo narisali in za vas pokomentirali politični zemljevid Slovenije na polovici vladavine svobode. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.